Se pravi, imate to izkušnjo, veste kako je, ampak vse bo spet novo, vse bo spet drugačno, ste pa malce bolj pripravljeni. Ste tudi pred tremi leti dobili srce Ljubljane? Absolutno. Srce, mislim, to, da je srce Ljubljane. Zdaj boste dobili srce Ljubljane. Nosil bo njen ime, drug let računa marca, prilag gradno dovoljenje in potem gradnja, tako da bo Janja pa tam tekovala. Za tretjo zlato, ki so ga dali, pa nekaj malo, da nima možnosti z njim.